Imate en velik in pet manjših okroglih močnih magnetov. Velik je obrnjen severnim polom navzdol, majhni z južnim. Na nagnjeni podlagi manjše počasi pritrjujete na večjega. Katera slika najbolje prikaže njihov položaj? Je to slika A, slika B, slika C ali slika D? Meni je slušalka dol padla. Aha, rumeni ste se odločili za C, vijoličasti pa za D. Ja, magneti so res zanimiva stvar. Naša Jasna pa je včasih kar magnet za znanje. Pa jo povprašajmo, kakšen je pravilen odgovor. Med magneti delujejo magnetne sile in sicer glede na to, kako so magneti obrnjeni. Če sta posamezna magneta z istima poloma obrnjena drug proti drugemu, delujeta drug na drugega z odbojno silo. Poglejmo, kaj to pomeni v našem primeru. Na nagnjeni plošči imam postavljen velik magnet s severnim polom navzdol. Dodajala bom pa manjše magnete, ki so obrnjeni z južnim polom navzdol. Najprej prvi, drugi in tretji. Ja, zaenkrat je videti, da se manjši magneti privlačijo z velikim magnetom, vendar pa se med seboj odbijajo, saj se razporejajo, kar se da narazen in končna razporeditev je videti nekako takole. Mi smo uporabili precej močne neodimske magnete, zato se ti med seboj precej bolj odbijajo in sila gravitacije nima vpliva na nje. To pomeni, da na njih nič ne vpliva to, da je plošča malce nagnjena. Razporeditev magnetov tako lahko primerjamo z oglišči pravilnega petkotnika. Pravilen je odgovor B, ki vam je tokrat žal odtegnil pet točk, ampak srečno naprej.